Prešerno s Prešernom je bil naslov prireditve v počastitev slovenskega kulturnega praznika, ki so jo na predvečer praznika pripravili v kulturnem centru Primoža Trubarja v Šentjerneju. Z recitacijami, petjem in plesom so se predstavili učenci osnovne šole in domačini, ki se ustvarjajo kulturno dogajanje v občini. Nocoj smo želeli prikazati predvsem, kako je včasih Prešeren bil bogi v ljubezni, kako je trpel. Mi smo pa želeli prikazati, da v bistvu niti ni treba toliko trpeti v ljubezni, da ljubezen v bistvu reši vse na koncu. Ne? Ja, na odru smo prepletli tri zbore, ki jih imamo, soliste, ki jih imamo, recitatorje, ki jih imamo, plesalce. V bistvu vidite, da je šola zelo bogata. In upravičeno nosi naslov kulturna šola. Glejte, to je velika vrednota, da imamo kulturo, da se zavedamo, da se znamo povezovati in iz te kulture pravzaprav živeti. To je tudi namen praznika, da se tega zavedamo in da vemo, da ne obstaja samo nek materialni svet, ki je zelo pomemben, ampak je tudi nek svet vrednot, nek svet, ki povezuje ljudi in dela pravzaprav naše življenje smiselen. Novodobnega Prešerna je zaigral Matija Hodnik. Prvo sem v bistvu igral sodobnega Prešerna, potem sem pel nadomestno, ker smo zgubili enega pevca danes, pa igral sem na klavir. Ja, dogaja se v bistvu v današnjem času, tako da je veliko stvari različnih. Od starih, na primer, Julija se vozi s Kirojem. To berem zase za dušo, Prešernove poezije. Zakaj pa ravno poezije? A ni to že zastarilo? Kdo drugo pa to še bere, razen učiteljic za slovenščino? Glej, nerodno mi je povedati, no. Rad bih je napisal kakšno lepo pesem kot Prešern Juliji, pa mi ne gre. In niti slučajno ni zastarelo. To je globoka poezija čudovitih besed. No, saj reš to tudi brez globokih besed. Pravijo, da se učil Bildalo duše in povedal marsikaj. Prešeren je prav gotovo med literarnimi ustvarjalci, ki jih mladi bolj poznajo. Obravnavamo pač njegovo življenje, pač kaj je naredil za našo literarno zvrst, vse. Potem praznujemo njegov praznik ob njegove smrti, imamo njegovo himno za našo narodno himno. Pač to je kar dovolj, če tako gledamo, ampak lahko bi pa tudi kaj več tako. Slavnostni govornik, direktor Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Damjan Damjanovič je bil navdušen nad prireditvijo, ki vsebinsko gradi na otrocih in takšnih ni veliko, je poudaril. To, da šole si želijo dobiti naziv kulturna šola, pomeni, da jim nekaj pomeni, da gradijo pri otrocih tudi tisto, kar je vmes malo zamrlo, to je tako imenovana fakultativna udeležba raznoraznih krožkov. In danes smo recimo slišali tri zbore iz treh enot, odlične, kar se vokalne glasbe tiče na tem terenu, se nimamo kaj bati.